Ana, čestitke, si zmagovalka tekme slovenskega pokala, državna prvakinja si, prva na listi reprezentance za evropsko prvenstvo, pa prvo leto članica. Kako ti je uspela to? Ja, moram reči, da sem zelo presenečena. Tudi, no, pošteno povedano, tudi ni bilo vse konkurence, ni bilo tukaj, ne? Tako da tudi tu je pripomoglo. In ne vem, spred okoliščin, uredi sem začela, sparala z energijo na koncu in se mi je posrečilo, no. Kakšna inspiracija je atletika, tek, horski tek? Jaz se zdaj ukvarjam sam z horskim tekom, tako da ne vem, no, ker grem rafe tako narave, se čisto odklopim in uživam in mi ni problem trenirati, tako da ne vem, meni je inspiracija, da sem sama zase se odklopim in to je tu, no. Če ugibam, pa če ne ugibam, varovanka ide na Kosovela. Ma ne, v bistvu sem sama. Sama? Ja. Kako pa to, na kdo se pojavi? Kontakti česa? Jaz treninge si zastavljam, kukar se počutim, no, mislim, vse vem, da ni bih optimalno, bi lahko še delala na tem, sam se vseeno ne vem, niti za pritiska, no, če ne naredim nekaj treninga, se ne, me ne peče vest, ali nekaj, in je vse bolj sproščeno.